Če smo prej 7 let imeli Celje Fokus kot fotografsko delavnico, gre v bistvu zdaj za en preskok, en korak naprej in v bistvu smo delavnici dodali masterclass s tujo mentorico, dodali smo serijo razstav in pa v bistvu 3 večere pogovorne z zelo zanimivimi sogovorniki iz polja fotografije in pa, bom rekel, enega takega širšega kulturnega miljeja, ki bojo nekako vsi govorili o analognem, digitalnem. Ko smo se lansko leto, sem Mateja izzval, da pač je čas, da to preraste v nekaj večjega, so v bistvu, ko je Matej nekako pristal in pač ekipa iz Zavoda Fokus, da pač so si ali pa sem jaz nakopal še več dela, nekako se mi zdelo logično, da zdaj gradimo iz sebe, se pravi, da se povežemo z vsemi mentorji, ki so delovali že z Zavodom Fokus, da povabimo avtorje, ki so razstavljali pa so bili člani delavnice, da zdaj se pač predstavijo v eni avtorski obliki, da predstavijo svoja dela, kako so napredovali in jaz moram reči, da se ta stvar lepo povezuje. Če sem jaz že postal del družine Zavoda Fokus, v bistvu je to en family. In v bistvu za en tak preskok, za en korak naprej, jaz mislim, da je to nujno, da najprej, zato ker, kot je Matija Plevnik prej poudaril, vse to počnemo več ali manj na mišice. In na mišice lahko delaš sam z nekom, ki razume, zakaj to delamo na mišice in v bistvu zdaj je to en tak zdrav korak naprej, drugo leto pa upam, da bo pa to in finančno bolj uspešno, pa da pa stvar še bolj internacionalna postane. Problem se meni zdi danes ta, da če ti fotografiraš, pa ne bo to s telefonom, pa slikaš svoje kosilo ali pa svojega mačka ali pa svojega psa ali pa svojega otroka in si nekako uporabnik, pa tudi avtor, to še ne pomeni, da ti razumeš, kaj je dobra fotografija. Problem danes je ta, da vse preveč ljudi sodi fotografijo brez nekega predznanja. In v bistvu je namen bil že prej pri delavnici, zdaj pa v bistvu s tem nekimi razširjenimi ali pa spremljevalnimi stvarmi izobraziti ljudi, da bojo znali prebrati fotografijo, da jo bojo znali umestiti, da jo bojo znali razumeti.